Lep dobro dan, spoštovane seniorke, spoštovani seniori, dragi predsednik Janez Janša in tudi tisti, ki malo zamujajo. Praznik naj bo danes pravzaprav. Enkrat, dvakrat, trikrat na leto se dobimo seniori na različnih dogodkih in ta tradicionalni tukaj v Brlogi, v dolini pod Brlogo, uradno, pri gospodu Bojanu Belnu, ki se moram seveda zahvaliti za to gostoljubje že vrsto let. Se vedno počutimo lepo, se ne samo družimo, ampak tudi rečemo kako tako modro, kot seniorjem tudi pritiče. Glejte, ko gledamo našo mladino, naše zanamce, ki rastejo, si seveda ne moremo kaj, kot da ne bi rekli, nekega lepega dne bodo povedali, sej ta del politike, gospodarstva, to, kar ne štima v Sloveniji, ste pravzaprav vi seniori zakuhali, oziroma vaša generacija. K temu je pa seveda dodati, da mi, ki smo tukaj, združeni v Slovenski demokratski stranki, seveda ne. Borimo se za to, da tisto, kar nam je bilo sveto, ob osamosvojitvi ohranimo. Korenine slovenstva, krščanske korenine, ki domujejo tot. In seveda moramo mladim povedati, da bomo vztrajali na tej poti. Ne glede na to, da smo že seniori in hkrati, da je to naša dolžnost, da mladim zanamcem povemo, kako in kam je treba iti. To vemo, to smo vedeli že pred letom 91 in seveda to je naša dolžnost do prihajajočih generacij. Ob tem bi se seveda dotaknil pomembnega dejstva, da v politiki ni vse tako enostavno, kot sem ravno kar povedal. Veliko polen nam je bilo zmetanih pod noge. Zapiralo, preganjalo se najpomembnejše Slovenke in Slovence v novejši zgodovini, tiste, ki so bili ključ za osamosvojitev. In seveda pozabljalo se je na to, kar bi Slovenci že zdavnaj mogli spoznati tistim na levi in tisti ekstremni morda še bolj na levi. Žal seveda ni stvar, kot sem rekel, enostavna. Treba se bo boriti, kot se temu reče, in vztrajati do konca. Nekoga, ki je s prevaro, z revolucijo prišel na oblast, torej od nekoga takega, ne moreš pričakovati, da se bo umaknil na demokratičen način, demokratičen tak, kot je nam seveda svet. Žal na tej poti, ki jo peljemo, smo pravzaprav vse bolj sami, ampak ne smemo obupati. Pomladni trojček, kakršen koli že je, morda kaže, kakšen signal, da bo kaj drugače, ampak verjamimo, da se prebuja tudi tisti del populacije, ki bo odločal v bodoče. Da preveč ne zakompliciram današnjega dne, želim vam prijetno druženje, pa seveda ob prazniku, tem našem najsvetejšem, 25. juniju, vsi v Ljubljano, tam, kamor je treba dati piko na i. Vse dobro in lepo zdrav.